Pozdravljeni ljubitelji turnega kolesarjenja in pa narave. Ponovno v akciji in sicer sem se zapeljal do Logatca, kjer sem parkiral avto na višini 476 metrov. Avto sem parkiral kar tam pri trgovskih centrih, Hofer pa Spar, tako da tam je veliko parkirišč. Nameravam pa narediti kar en velik krog danes, nekje okoli 55 km, pa tudi višinco se bo nabralo po moje nekje tam 1100 metrov. Bomo videli na koncu, kako se bo izšlo. Čaka nas pa taka lepa pot, razgiban teren, lepi razgledi nas tudi danes čakajo. Danes nimam GPS sledi, tako da sem si naredil kar začrto kar po klasičnem načinu na zemljevidu, ker tukaj je res kar ogromno poti, tako da moram imeti nekaj s sabo, da se ne bom preveč zamujal še s tem. Vreme je idealno, sončno, brez oblačka, okoli 20 stopinj, tako da se res veselim današnjega dne. Zdaj trenutno se pa vozim iz Logatca proti Kalcam. Evo, ravno kar sem zapustil Kalce, zdaj se vozim po asfaltni cesti, bom pa kasneje zavil na levo na makadamsko cesto. Sem pa trenutno na višini 573 metrov. Tukaj sem pa zdaj za en trenutek spet preklopil na glavno cesto, ampak bom kasneje zavil spet na levo na makadamsko pot. Zdaj sem pa zavil na levo na makadamsko cesto. Ta vzpon po asfaltu je kar močan in traja nekje 2 km. Zdaj se pa že nekaj časa vozim po taki res krasni makadamski cesti, več ali manj po ravnem, ni nekih spustov, ni nekih vzponov. Zdaj trenutno sem pa na višini 786 metrov, do zdaj sem pa naredil 14 km iz Logatca. Zdaj se bom pa te makadamske ceste preusmeril na desno proti Kležnemu griču. No, zdaj sem pa prispel na Kležni grič, to je na višini 822 metrov. To pa je bila nekoč vojašnica. Kležnega griča se pa zdaj vzpenjam kar po taki dokaj strmem kolovozu, se vzpenjam proti Planinski gori. Sicer ne bom še na vrh Planinske gore, ampak nekje na višini 900 metrov, Planinska gora je pa visoka 924 metrov.
Evo, zdaj sem se pa priključil na makadamsko cesto. Zdaj smo pa po tej cesti makadamski spustili do Grmade, kjer so pa baje precej lepi razgledi. Wow. Kakšen lep razgled je pa to. Spodaj je vasica Planina. No, zdaj pa zapuščam cerkev Svete Marije in se bom spustil proti Planini.
Tukaj je pa tak lep spust proti planini. Sicer je šoder na poti, pa tudi nekje je kar strmo, ampak lušno. Zdaj sem se pa priključil na makadamsko cesto, tako da me zdaj čaka spust po tej cesti do planine. Sem pa na višini 545 metrov. No, tukaj je pa moja naslednja točka, pri kateri sem ustavil. To pa je grad Hasberg oziroma Hošberg. Zdaj pa pogledajmo, kaj je ostalo od tega gradu. To je bil včasih najlepši dvorec na Slovenskem. Poglejte, kaj je zdaj ostalo od njega. Zelo žalostno. Grad je bil seveda požgan. Ob drugi svetovni vojni. Pred 300 leti je bil pa to eden najlepših dvorcev tukaj naokoli. Ampak jaz vas bom pa zdaj popeljal v tisti čas, 300 let nazaj, da boste videli točno, kako je to izgledalo.
Zdaj se pa od gradu Hasberg dvigujem, vzpenjam po taki lepi makadamski cesti. Je kar tak močan vzpon in sicer se dvigujem proti Cerovcu. No, zdaj se pa po taki cesti makadamski spuščam proti Uncu. Takole, zdaj sem zapustil Unec in moja naslednja točka je pa Ivanje Selo. No, počasi se približujem Logatcu. Do zdaj sem naredil 51 km, po moje še par kilometrov pa me še čaka po taki lepi gozdni cesti. Tako da hudo je za mano. Pa sem prišel oziroma prihajam proti izhodiščni točki. Krog se bo počasi zaključil. Kakšni so vtisi? Naredil sem 1015 višinskih metrov, pa na koncu bo glih nekje 59 km. Pot je zelo razgibana, bila spet ponovno. Po dolgem času nisem rabil nekako bicikla riniti v breg, vse je še nekako skozi. Teren je bil spet zelo različen, vsega je bilo, no. Še največ makadama, bilo je tudi nekaj težjih vzponov, tudi nekaj lepih spustov, tako da tudi nekaj razgledov je bilo, tako da ja, taka lepa, celodnevna krožna pot. Pot seveda priporočam, sploh če živite kje takole v bližini.
Upam, da ste uživali tudi vi v vožnji, tako da to je za danes vse. Se pač vidimo pri naslednji priložnosti, pri naslednjem izletu. Lep pozdrav!